začetek stavke v domu starejših občanov Novo mesto. Tudi v drugo Šentjerneju niso potrdili povišanja cen vrtca. Donacija vašega kanala Družini Rajk. Dobar večer. Ker pogajanja med stavkovnim odborom Sindikata zdravstva in socialnega varstva v domu starejših občanov Novo mesto in vodstvom zavoda niso bila uspešna, se je v novomeškem domu starejših občanov tudi uradno začela stavka. Glavni trn v peti stavkajočih je, da dom zaposlenim ne izplačuje nadomestila plače za praznike in tako ustvarja dodaten dobiček na račun delavcev, trdijo v sindikatu. Stavkovni odbor vse skozi opozarja, da ne želi prizadeti stanovalcev doma, zato bodo stavko omilili. Želimo stavko omiliti na tak način, da bomo delali skladno s predpisi, kar pomeni, da bomo vedno dokazovali, koliko ljudi je premalo. Pri tem se lahko zgodi, da bo šlo do zamikov v negi, da seveda se lahko zgodi, da bo nekdo hranjen, predno bo upravljena nega. Sama stavka poteka praktično nemoteno, vsi stanovalci so bili znegovani, dobili zajtrk, kot vsak dan, razen od 9. do 11. ure, kot je bilo navedeno. V tem času je bila seveda tudi malca delovska. Se dejansko ni izvajalo kopanja danes in pa transferjo na voziček. Nega ter prva in nujna pomoč so stanovalcem vse skozi na voljo, prav tako dežurni negovalci. Kljub temu, da so stavko omilili, pa so zaostrili stavkovne zahteve. Tudi zahtevo, da za odstopom direktorce, saj očitno nima ustreznega odnosa ne do stanovalcev, ne do delavcev. Prav tako pa tudi nima ustreznega odnosa do ustanovitelja, saj ne upošteva navodil, ki jih je dalo Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Direktorica doma Milena Dular odgovarja, da so vse stavkovne zahteve v njihovi pristojnosti. Vse, kar lahko rečem, je to, da jaz skrbim tukaj v domu za zakonitost in poslovanje v skladu s kolektivno pogodbo. Če bodo to razlogi za odpoklic, glede na to, da delujem vse skozi na enak način, jaz mislim, da to je pač prepuščeno potem drugim. Dularjeva dodaja, da pisne zahteve pristojnega ministrstva. Nismo dobili še nobenega pisnega navodila, ga pričakujem in bi rekla, bom prav vesela, če bo tako navodilo izdano, kar bo potem veljalo za vse domove. Ne nazadnje pač to pomeni potem, da se bo to ugradilo v kolektivno pogodbo in tako bo ugrajeno v kolektivno pogodbo, bomo pač vsi zavezani k temu, da bomo to izpolnjevali. V sindikatu pa poudarjajo, da je bilo stališče ministrstva zelo jasno in je pritrdilo njihovemu mnenju. Če je delavec razporejen na delo sicer od ponedeljka do sobote v enakomernem delovnem času, da potem, če v teh dneh pade praznik, bodi si delavec na ta dan prejme nadomestilo zaradi praznovanja, bodi si dela. Stavkajoči so odločeni, da bodo stavkali vse do izpolnitve zahtev. Če so policisti stavkali pol leta, lahko vsaj tako dolgo ustrajamo tudi mi, poudarjajo. Zadevo bomo spremljali še naprej. Trenutne ugodne vremenske razmere gredo na roke predvsem gradbincem. Tako so decembra stekla protipoplavna dela za zaščito Krške vasi, za kar je zadolženo državno podjetje Infra. Trenutno gradijo drenažni kanal med Krko in avtocesto na vzhodnem delu vasi. Ta prvi protipoplavni ukrep je Savo zadržal v strugi tudi pri pretoku 2600 kubičnih metrov, kar je bilo v preteklosti že tvegano, pravi direktor Infre. V tem času smo uspeli tudi pridobiti gradbeno dovoljenje, ki je postalo pravnomočno še za nekatere ureditve v sami Krški vasi, torej pri objektih na levem bregu reke Save, govorim o protipoplavnem zidu. In te ureditve bomo začeli graditi verjetno še v tem mesecu, ker smo ravno kar podpisali ustrezno pogodbo z podjetjem Rikom. Projekt obsega še poglabljanje Krke in Save, za kar pa okoljevarstvenega soglasja še nimajo. Dobili naj bi ga do konca tega meseca in do poletja končali z vsemi deli na protipoplavni zaščiti. Ta ureditvena dela bi znašala dobrih 5 milijonov v tem trenutku, plus potem še načrtovano poglabljanje, ki pa tako je že zajeto v osnovni pogodbi za Haj Brežice, še poglabljanje od
tako imenovane špice, torej sotoče Krk in Save do samih Term Čatež. To pa že sega v vplivno območje hidroelektrarne Mokrice, ki naj bi jo začeli graditi to jesen. Seveda infra mora v tem času priskrbeti zemljišča, saj tisti del, kjer bo možna gradna sama elektrarna, torej energetski del, potem gradbični dostopi, to je predpogoj, da sploh lahko se zgrada začne tudi s strani energetike. Načrti so takšni, plani so takšni, da to uspemo narediti. Vlada je obljubila začetni denar še za letos. S polnim zagonom pa bodo gradnjo zadnje elektrarne v spodnje Savski verigi začeli prihodnje leto. Program infrastrukturnih ureditev ob tej elektrarni, ki že ima vladno soglasje, znaša 75 milijonov evrov. Šentjernejski občinski svetniki na zadnji seji vnovič niso potrdili novih cen programov predšolske vzgoje v vrtcu Čebelica. Te so, kot je znano, predvsem zaradi odprave plačnih anomalij za 44 zaposlenih in odprave interventnih ukrepov na področju plač, v prvem starostnem obdobju zvišujejo za 33, v drugem pa za 10 evrov. Cene programov predšolske vzgoje v vrtcu Čebelica, ki ga na 8 lokacijah skupaj obiskuje skoraj 370 otrok, je svetnikom tokrat podrobno predstavila ravnateljica vrtca Ana Srpčič. Največji del cene programov predstavljajo stroški dela oziroma zaposlenih v vrtcu in so natančno zakonsko urejeni, tako kot plačila staršev. Med njimi jih, v skladu z odločbo Centra za socialno delo, največ plačuje 35% ekonomske cene programov. In če imamo predpis, ki nekako pravično deli ekonomsko ceno med starše, med občino in ministrstvo, glede na socialno-ekonomski status staršev, se mi zdi prav, da ta predpis upoštevamo. Tako kot ob prvi obravnavi se nekateri svetniki, kot pravijo, tudi zaradi številnih pobud staršev, z dvigom vnovič niso strinjali. Ljudje še tako nimajo, res, pa to ni hec, ni samo vrteca, ni nedini strošek, ki si ga mlada družina mora, bom rekla, plačati. Ne? Zato je še zmed predlagam, da se tole le pač enostavno ne izglasuje oziroma da se sklep prevredi, da dodatne stroške pokrije občina. Podatka, za koliko bi bil v tem primeru dodatno obremenjen občinski proračun, svetniki, čeprav so ga pričakovali, vnovič niso dobili. Drugač bi jaz predlagal sklep, ne? Mislim, jaz ga predlagam, da dokler ne bo jasne postavke, kaj to obremeni proračun, čim je obremeno staršev, jaz tega podprl ne bom. In bi predlagal tak sklep, da se pa še da na naslednjo sejo točka, ampak z jasno številko. Pa samo bo lahko odločil. Svetnika Andraja Mikca je hkrati zanimalo še, ali se s sprejemanjem cen programov morda mudi. Te bi po besedah ravnateljice v veljavo morale stopiti že s 1. januarjem. Kljub temu, da lani naš predlog tudi ni bil sprejet, ko smo predlagali nekoliko više cene, ne toliko kot letos, smo res z varčnim delom prišli skozi, vendar zdaj opažamo, da se tista meja bliže, ko ne gre več. Kot še dodaja, se zato tudi v prihodnje nadejajo dobrega sodelovanja z občino. In nekako predvidevamo, da nam bo stala ob strani, ukolikor bomo v rdečih številkah in nam pokrila tisti manjko, ki se bo pojavil. Nekateri zaposleni so namreč že upravičeni do napredovanj in morajo biti izplačana, pravi ravnateljica, ki je svetnikom glede na vprašanja z novembrske seje o možnih racionalizacijah v vrtcu pojasnila še, da so stroški dela v kuhini celo nekoliko nižji, kot bi po zakonskih normativih morali biti. V novomeški poslovalnici podjetja Slušni aparati Videx skrbijo za sluh prebivalcev Dolenjske, Bele krajine in tudi Posavja že skoraj 20 let. Ta teden so pripravili teden odprtih vrat. Tedni odprtih vrat v njihovih poslovalnicah po Sloveniji so nekaj običajnega, pravi eden od dveh zaposlenih v novomeškem centru. Zato, da ljudem malce bolj predstavimo naše delo, koncu tudi naše poslanstvo, stranke, ki že imajo naše slušne aparate, pa takrat pridejo na brezplačno čiščenje aparatov. Imamo tudi akcijo dvojne baterije in tretje dobijo brezplačno. Ker imajo v tem tednu tudi brezplačno testiranje sluha, ljudje pri njih preverijo, kako dobro slišijo, na podlagi njihovih ugotovitev pa se na to odločijo za pregled pri specialistu, izpostavlja in dodaja, da so pripravili tudi nagradno akcijo. V bistvu povprašamo ljudi po
zadovoljstvo s slušnim aparatom, če ga že nosijo, kje so zvedeli za nas, malce jim predstavimo naše delo. Njihovi glavni dejavnosti sta izdelava in serviseranje slušnih aparatov. Mi se s stranko usedemo, ko pride recimo s pregleda pri specialistu, se dogovorimo o testiranju slušnega aparata, ga pripravimo, potem ga ljudje testirajo in potem na koncu v skladu v dogovoru z zdravnikom potem zaključimo sam postopek. Na lokaciji v bližini novomeške splošne bolnišnice sicer delujejo eno leto. Beležijo porast števila naglušnih ljudi, med katerimi je največ starejših, saj s starostjo slušni živec peša. Televizija Vaš kanal je televizija dobrih zgodb. Je pa tudi televizija, ki zna prisluhniti in se zavzeti za nekoga, ki potrebuje pomoč. Tako smo se skupaj s poslovnimi partnerji odzvali pozivu novomeškega območnega združenja Rdečega križa in pristopili k njihovi humanitarni akciji Pomagajmo družini Rajk, ki je zaradi svoje drugačnosti posebna družina. Poslanstvo naše televizije je tudi v tem, da poskušamo biti vzgled drugim. Sredstva smo zbirali v posebni marketinški akciji ob novem letu in številni partnerji so se seveda odzvali, nekateri so družino tako ali drugače podpirali že prej za posameznimi akcijami in donacijami, ker naša medijska hiša več ali manj tudi vse skozi spremlja, pa vendarle so se pridružili tudi akciji, ki jo je sprovedla naša medijska hiša. Televizija Vaš kanal je danes v bistvu pokazala res družbeno odgovornost in se pridružila tej naši akciji. Poleg tega smo zelo veseli, ker je tudi medijski sponzor za promocijo te akcije in bomo sodelovali tudi v naslednjih korakih zato, da pridemo do našega cilja. Cilj pa je, kot smo že poročali, zbrati denar za obnovo 200 let stare hiše, ki nezadržno propada. Od začetka akcije do danes so zbrali približno polovico od dobrih 40 tisočakov, nakolikor so ocenjena obnovitvena dela. Streha je nova. Zdaj treba električno napeljavo zamenjati, treba vodovod zamenjati, centralno napeljavo je treba narediti, peč je že kupljena, radiatorji so kupljeni, povden treba zamenjati, kuhno je treba zamenjati, en del kopalnice, pa še prebeliti vse, komplet stanovanje. Hvala za pomoč. In kdo pravzaprav je družina Rajk? Oče je že pokojni, mama in sin Mitja imata posebne potrebe, sin Matej pa bi lahko živel normalno življenje, če ga odraščanje v drugačni družini ne bi zaznamovalo. Te družine gotovo zahtevajo malo več družbene podpore, solidarnosti in pomoči in to je nekje tudi naš namen akcije. Opozoriti družbo oziroma povzročiti mogoče celo kakšne sistemske spremembe, ki bi pripeljale do tega, da bi družine s posebnimi potrebami imele neko dodatno pomoč. Vse skupaj se je sicer začelo s filmom Roka Bička, ki je družino spremljal, snemal in ji pomagal skoraj 10 let. Jutri bo v Kino Dvoru v Ljubljani premiera v redni distribuciji. Film bo potem v naslednjih dnevih zakrožil po celotni Art Kino mreži v Sloveniji. Pride bo tudi v Novo mesto, tako da bo na ogled tudi v Cineplexu konec januarja. Bička ste gledalci in gledalke v naši akciji Osebnost meseca izbrali za Osebnost decembra. Pogovor z njim si poglejte nocoj ob 8. Snovalcem humanitarne akcije želimo, da bi svoj cilj izpolnili, tudi z našo pomočjo. Hvala za pozornost in prijeten večer.